Dragi gledalci, drage gledalke televizije Pot poti, vse vas lepo pozdravljam pred temi velikonočnimi prazniki, ko praznujemo vstajanje našega Gospoda Jezusa Kristusa. V Gospodovo vstajanje želimo vtkati tudi našo osebno življenjsko zgodbo. Kakor v postnem času premišljujemo o Kristusovem trpljenju in z njegovim trpljenjem združujemo tudi svoje križe, težave, bolezni, osamljenosti, tako smemo z njim ustalim upati, da bomo skupaj z njim mogli vse to premagati. Kristusovo vstajenje meče luč veselja tudi v naš vsakdan, luč upanja, luč vere, luč ljubezni. Bodimo velikonočni kristjani, kot velikonočni kristjani glejmo z drugačnimi očmi, z očmi polnimi vere in zaupanja, z očmi, ki ne vidijo vse slabo, ki jim vidijo dobro in znajo dobro najprej opaziti, tudi včasih v zelo neizhodnih situacijah življenja. Gledalci in gledalke televizije Pot poti, zaželim vam blagoslovljenih velikonočnih praznikov, da bi zmogli v moči Kristusovega vstajenja premagati vse tisto, kar je težkega, tudi v vašem vsakem dnevu. Hkrati pa vas povabim, da bi bili pogumne priče našega Gospoda, ustali svoje učence pošilja, da bi pričevali, da so ga srečali kot ustalega. Če se v resnici tudi mi srečamo s Kristusom, križanim in potem ustalim, več ne moremo molčati, ne moremo več ostati stari ljudje, skupaj z njim postajamo novi ljudje in to pogumno sporočamo tudi našim bratom in sestram. Kristus je vstal, upanje naše, povejmo to pogumno svojim življenjem, vsem, ki jih srečamo, naj naša življenja upijejo in govorijo, da Kristus živi v našem vsakem dnevu.